Vašo podporo, velika aplauza in glasbo našega DJ-ja. Vaskamo se daje Mateo. Izredno počasen je. Hitrost pesne ljuste se daje tukale z ogromnim modelom. Ja, človeka kar z brazilko zasliši tako zvok, ki ga proizvaja propeler tega letala. In takole se daje na tri točke. Bravo, Matej Korin! Vključi in seveda ponovno se dvigne. Samo ena raketa, po drugi delu pa to nekoliko manjša. You're the reason I
startuje rozsilný motiv. Do upravlja Rafaela Romeo. Mora biti pripravljen za tako, da bi se hitrosti. Prvo maketa, dobrega lovca, rozsilnega lovca, lahko to hitrosti. Z izvečenimi kolesi, ker bo izključno za akrobacije, za učenje akrobacij in seveda se bila akrobacija. Thank you.